Že čestitke za preslavo na tele tekmi, vem, da zmaga Liga za prvake je tukaj, kako ste zadovoljni s svojo igro? Hvala, hvala za čestitke. Ja, mislim, da smo odigrali vsi soigralci odlično. Mislim, da smo takrat, ko bo treba stopiti skupaj. Svojo igro sem kar zadovoljen, mislim. Vedno lahko boješ sam. Važna je zmaga. Proti Polzelanu ni bilo lahko, njihovi branilci so bili za izredno agresivni, zelo so pritiskali. Ja, mislim, prve dve četrtine so zelo agresivne igrali, pa mislim, da smo v 30 četrtine stopili skupaj, pa strgli odpor. Tam se je tekmo. V tej sezoni veliko priložnosti na začetku nekaj nihanj v tvojih igrah, v zadnji krogi se mi pa zdi, da raste tvoja forma. Ja, mislim, to je odvisno zdaj od forme, od vsega skupaj. Mislim, da zadnje dve tekme da je bilo kar delo. Liga za prvaka se že kaj veseliš, tam bodo nasprotniki silno močnejši, pa vendar ne, tudi priložnost za dokazovanje. Ja, Liga za prvaka, mislim, to dve leta že nismo bili v njej, zdaj mislim, da imamo dobro ekipo in da lahko pokažemo.